Druga testna tekma v Turčiji se je končala na neobičajen način, namreč že po prvem polčasu in vodstvu Maribora 4-0. Nogometaši borce z Banja Luke namreč v drugi polčas več niso želeli na zadnje igrišče in so zapustili igrišče po prvem polčasu, tako je obveljal rezultat iz prvega polčasa. Darko Milanič je dal tokrat priložnost tistim nogometašem, ki proti Spartaku bodi si niso igrali ali so igrali manj, vseeno pa so Mariborčani začeli silovito. V 13. minuti vodstvom. Prosti strel je izvajal Dare Vršič in natančno našel Luko Skokoviča za vodstvo 1-0. Na 4 minute kasneje povišanje vodstva po najlepši akciji na tekmi, žoga je potovala čez celo igrišče, na koncu lepa poteza Žana Kolmaniča ter še lepši zaključek Jasmina Mešanoviča. V 27. minuti je bilo že 3-0, tokrat so ob izbijanju nogometašov iz Banja Luke dobro Mariborčani napravili presing, Blaž Vrhovec je žogo prestregel, podal Tavaresu, ta pa lepo mimo vratarja in mimo branilcev za 3-0. In kapetan je zabil še svoj četrti gol v teh pripravah, tako kot Jasmin Mešanovič. Potem, ko se je znova asistenca upisal Dare Vršič, je kapetan zabil z glavo. Nogometaši iz Banja Luke oziroma njihovo strokovno vodstvo se je odločilo, da je bil Maribor enostavno premočan tudi z ne tisto čisto prvo zasedbo, zato so se odločili, da tekmo končajo predčasno, kar je precej neprofesionalno z njihove strani. Mariborčani so se morali torej zadovoljiti samo s 45 minutami igre. Naslednja tekma bo v petek in takrat vseh 90 minut nasprotnik pa Crvena zvezda. Žal zaradi tega, ker so prvo fantje odigrali res odličen polčas. Zelo zavzeto, lotili so se zadeve tako, kot se morajo in je pač zdaj manj kot minut, ne, vendar smo malce utrenirali in pač tudi take stvari se, neka presenečenja se dogajajo v življenju.